Evo, Flogster parkiran tlele pri Bull Barsih v Trzinu, zdaj gre počas pod nož, pod nož odbijati se dol vzame, zato ker danes bomo montirali tak ta prav Rally LED bar v ta sprednjo masko. So pa tlele pri Bull Barsih predvsem specializirani za te cevne obrobe na terencih, na kombijih, pa za te LED osvetlitve, pa še vzigujejo terence, predelave, te alu zaščite, rešilce, vse te, bom rekel, intervencijske avte rihtajo, tako da mislim, da so res ta prav naslov, da Focusa predelamo še en level višji, prodenemu takmu rally avto za na cesto. Stari, ko sem pa jaz zelo zmrznil na skiroju, vzun megla, 1 stopinja, zimske rokavice sem imel pa vse, ampak tale gastrska je težka. Sem preletel vmes dan, da lahko še malo za šiht naredim, pa grem pojem med malco spet nazaj pogledati. Že pa Štiman. Ok, preletim. Hvala, ajde, čau. Evo, sem mogel med malco prav prideti, pogledati, kako napreduje. Zdaj je LED bar že gor, sem pa hotel, da je takole v spodi skrit, da v bistvu, ko pride odbijač na avto, da se pač zadeva čim manj vid. Tlele imamo pa še odbijač in v bistvu ta LED bar bo prišel lih tlele med tabelco, pa med telim delom vmes. Dejansko zunaj avto zgleda čisto original, ponočka pa rabaš, pa to res svet. Smo se pa odločili v bistvu za tale Glide model od Laserja. To so v bistvu čist nove LED luči. Če ti z vrha pokažem, je takole malo ukrivljena, zato da tudi če jo imaš v zunaj, da lepo pride s to krivino odbijača. Laser je v bistvu ena ful priznana firma iz Velike Britanije. To je tudi vse tam razvit, oblikovan, izveden, to ni neka kitajska varianta. In tudi šipca recimo iz polikarbonata, tako da tudi če kakšen konkreten kamen noter preleti, je ful bolj odporna kakor navadna plastika ali pa steklo. Laser pa uporabljajo tudi profesionalni rally vozniki, tako da tudi, ko greš na VRC, boš videl takele laser luči. No, ne čist take, tiste so še malo bolj ekstremne, pa karbonske, da še malo lažje vse skup pride. Pa še malo statistike ti povem. Tlele ti kaže, v bistvu tale Glide model je moj. Ta zadeva svet do 1100 metrov skoraj. Čisto za primerjavo, navadne take Xenon dolge LED luči, ki jih imam jaz na Focusu, pa svetijo tam okoli 200 metrov. Tako da tole bo res krat 3 močnejša zadeva. Kar je pa še najbolj pomembno je pa to, da je ta zadeva homologirana in jo imaš komot na avto. Evo pa preden gremo na nočen test, ti pa pokažem zdaj, ko je zadeva zmontirana. LED bar smo skrili takole pod tabelco, tako da se ga v bistvu skoraj ne vidi, kad takole avto gledaš, moraš malo dol počepati, evo le, in se ga vidi tlele noter. Laserček. Pa imam pa v bistvu v avtu noter tak switch. Zdaj imam v bistvu zmontirano zadevo na dolge luči, a vidiš takole. Če pa hočem to ugasniti, imam pa klele v spodje, a vidiš tale switch zmontiran, tako da če to zdaj ugasnem, imam v bistvu navadne dolge luči, če pa to pržgem, imam pa LED bar aktiviran. To je bila ena stvar, ki me je na Focusu motila, da tele original Xenon luči na svetijo boh ve kva. Ful mi je bilo pa všeč pri novejših avtih, ki imajo že te močne LED luči, da se po noč res dobro vidi. In to definitivno tale LED bar naredi, po moje še celo boljš, kakor tiste original luči na avtomobilih, ker je zadeva res profesionalna in res močna. Pa pazi še to ceno. Ta LED bar stane 390 evrov, kar se meni zdi res dober deal, glede na to, da ena taka navadna Xenon luč od mojega Focusa stane približen jurja pa pol. Tako da res se mi zdi, da dobiš ful za denar, plus to, da je zadeva homologirana in imaš lahko povsem legalno to zadevo na svojemu avtu. Zdaj sem se pa jaz pripeljal na en polje klele, da mi to zadevo po noč testiramo. Moram pa reči, da tukaj se bo zdaj najmanj videla razlika, ker ni nobenih objektov, od katerega bi se svetloba odbijala. Ampak to je zdaj test 1, pa se gremo pa še po gozdu peljati, pa boste še tam videli primerjavo. Tako da, evo, tole so zdaj kratke luči, pa pržgimo zdaj ta dolge, evo, skoraj nič razlike, no zdaj pa LED bar. Dajmo zdaj to še v dozadi pogledati, pa pržgemo zdaj dolge, zdaj pa še LED bar. Klele se zdaj že kar malo bolj vidi razlika, no zdaj pa vam pa pokažem še v dospredi, spet malenkost razlike, no evo, tole je pa zdaj LED bar. Pač. Tole res pršvasa. Zdaj pa šibimo kar v gozd na naslednji test. Takole malo kratke, dolge, pa LED bar.
Majster, to res dan naredi. Bom dal zdaj še navadne dolge, pa led bar. Pač tako res je, krat 2 razlika. Pač lej to, to je tako dan pa noč. Tako da vsi, ki radi po noč dobro vidite, vam tole zadevo toplo priporočam. Bom pa definitivno dal tudi link od Bull Barsov v opis tega videa. Lahko od njih kupite sam luč, lahko vam jo pa tudi oni takole profesionalno zmontirajo na avto, kakor so jo meni. Se pa zdajle s Flogsterjem nahajava pred mojim čisto novim man caveom. Preden ti pokažem man cave od oznotri, ki je zdaj zaključen, te vrnem ene par tednov nazaj še, ko smo tole zadevo finiširali. Danes pa ni dan za te ledile, lihkar žagava tele to debele zapodan, pa smo uničali že tale sekular, Jermen utrgal. Z tega se je pa pokadal zele. A tole špalo bomo gor dali, ako je? Ne, sem tu hotel dati tako še. Dobro. Tole dvigsko bomo gor dali. Zdaj pa končno prišel ta cajt, da si lahko igrače pospravimo tale svoj man cave. No evo, takole, zadeva je zrihtana, man cave je zaključen, tako da lepo dobrodošli. Prvi gostje tegale man cavea, zdaj vam pa malo pokažem, kva imam tukaj noter trenutno pospravljen, ko sem kakšne zadeve rešil, pa tako naprej. Da malo v detajle mi to pogledamo. Evo, trenutno je klele v zimskem spanju Shelby, v bistvu pokrit bolj zaradi kakšnega prahu, pa to, če se še ni usedel. Tako da to imam klele, tukaj le v spodi je v bistvu moja husqvarna, ki ste jo že prej videli. Klele je pa ena pomembna zadeva in sicer tole je vzdrževalec za akumulator.
Ta vzdrževalec imam pa v bistvu priklopljen predvsem zato, da je akumulator skozi, bom rekel, na optimalno nafilan in on dela približno tako, da ko pade na nekih 80%, se ga ta vzdrževalec zbudi in ga nafila nazaj, ne vem, na 95%, zdaj ne vem točnih podatkov, ampak on ga skozi lepo vzdržuje in v bistvu ti, ko se pač odločiš, ok, zdaj se grem pa pač pelat, to zadevo odklopiš in avto kresne, tako kot se zagre. Ko vem, da vas zanima, vam zdaj odkrijem še huskvarnico. Evo jo, ljubiko, njih toliko malo, da se jo vidi. V glavnem, tole zadevo sem pa kupil začetek tele sezone in to je bil v bistvu en tak moj poleten daily, no, sploh če sem mogel v bistvu v Ljubljano skočiti ali pa kaj takega, pa da je bil lep vreme, sem šel povsod s tole huskvarnico. Gre pa v bistvu za huskvarno Vitpilen 701, en cilinder, ful lahek motor, pa meni ful všeč, no, tako da ne planiram tudi tele zadeve nič prodajati v kratkem, no, res fajn zadeva. Pa dajmo mi zdaj tole kar pokriti nazaj, tole nazaj greš v zimsko spanje. Pa imam pa klele še mojo ta drugo huskvarno, to je pa v bistvu tale Rider kosilnica, ki imam bolj klele okoli za kositi. No, tole je pa zdaj ta glaven del oziroma ta glaven del mankejva. Klele gor sem si v bistvu naredil tako malo te stolčke, tako da imam malo za posedeti, malo za pohengati s frendi. Tole gumo sem si prinesel, da imam v bistvu tukaj za neko tako klubsko misco, no. V spodaj sem si pa tako naredil, da imam pač tukaj pospravljene gume, zdaj zaenkrat je še malo zmetan, no, pa še enkrat druge robe je, ampak v bistvu plan tle je, da je nek tire storage, da imam vse pač gume pa feltne tukaj dol. Tole je v bistvu en tak začasen setup, malo še zmer razmišljam, če bi dal kakšen tak koten kavč ali pa takole, no, ne vem še čist ziher, ampak ja, to je zdaj v bistvu ena taka prva verzija, prva iteracija tegale mankejva. Jaz mislim, da je res dobro izpadel, ful sem zadovoljen, da imam končno prvič en tak svoj plac, kjer imam lahko noter pospravljene igrače. Je pa to čisto v bistvu privat zadeva, no, to sem naredil čisto zase in tudi mogoče, če poznate, kje ta lokacija je, vas lepo prosim, da spoštujete, bom rekel, mojo zasebnost in pač ne hodite kle, pa ne trkate po vratih, pa ne slikate, pa tako naprej. Z veseljem, če se na kakšnemu dogodku vidimo, pokažem avto, predstavim vse, ampak tam, kjer je pa v bistvu neka privatna lastnina, privatno zemljišče, je pa treba to spoštovati. Tudi videl sem veliko komentarjev, da vas je skrbel, kako je v bistvu za varnost poskrbljeno. Zdaj naj vas ne skrbi, tale objekt je nadzorovan z alarmnim napravam in vse, kar sod zraven tega, plus lastnik tega zemljišča je oborožen, tako da jaz res ne bi priporočal, pač da hodite tukaj okrog, pa stikate, da ne bi bilo kakšnega zapleta. Vam pa z veseljem v kakšnemu videu pokažem še več, oziroma če bomo kaj upgradali, bom seveda to delil z vami. In to je to za danes. Če imate še kakšne vprašanja od mankejva, mogoče od laser LED bara, mi pa napišite v spodaj v komentar, pa se potrudim, da čim več vam odgovorim. To je to za danes, pa se vidimo, ko se zagledamo. Ajde, čau!